V prejšnjem videu smo si pogledali dokaz za kosinus vseh dveh kotov, računali smo kosinus alfa plus β. Na no, tem videu nas čaka dokaz za kosinus razlike dveh kotov. Torej, računali bomo kosinus alfa minus β. In videli bomo, da je ta addicijski izrek zelo podoben temu. Ki smo ga spoznali v prejšnjem videu, se pravi kosinus alfa plus beta. Vse, kar bomo naredili zdaj v tem primeru, je, da bomo pogledali, kje je v tem adicijskem izreku beta in bomo to beto zamenjali z minus beta. Se pravi, da je tako: zapisati, tam, ker je beta, bo zdaj v našem primeru, a ne za kosinus razlike, bo minus beta. Da, da se spet malo spomnimo, kaj, kaj smo delali prej. S pomočjo vektorjev smo a, pokazali, da moramo uporabiti to formulo, kosinus alfa plus beta. No če zdaj to zapišem sem, imamo kosinus alfa plus, rekli smo, da bomo beto zamenjali z minus beta, minus beta. To je prvi korak ki ga naredimo na poti do uh, kosinusa razlike dveh kotov. Zdaj pa samo gledamo, kaj smo delali v tem adicijskem izreku. To je mi smo kosinus alfa krat kosinus beta. Torej imamo zdaj v tem primeru kosinus alfa krat kosinus minus beta. In če pogledamo, ne, um, če pogledamo zdaj tole. Kosinus je v obeh kvadrantih, v prvem in četrtem, pozitiven. Se pravi, ta minus sploh ne bo imel vpliva. Dajte, recimo, sami probi to na kalkulator in izračunati naslednje. Kosinus 60 stopinj, recimo to je tale kot, ali pa kosinus minus 60 stopinj. In videti boste, da boste v obeh primerih dobili pozitiven rezultat, ravno zaradi tega. Pravila. Če vam to ni jasno, si pejte ogledati um, razlage o kosinusu. No, potem pa naprej imamo plus, oziroma, pardon, minus ali minus. Ampak bom to le zbelo opisal, se pravi minus, sinus alfa, krat sinus, zdaj pa zamenjamo beto, zamenjamo z minus beta. Minus beta. Rekli smo. Da to ne vpliva na naš, na naš rezultat. Zato ta prvi del ladicijskega izreka ostane enak. Imamo kosinus alfa krat kosinus beta. Naj vidimo. Prvi del je popolnoma enak. Potem pa pogledamo ta drugi del. Sinus beta, oziroma minus beta, pa bo minus, Zato, ker v tem primeru je. Sinus negativen, če gremo v to smer, ampak imamo na začetku minus. Se pravi, dva minusa nam data plus. Plus sinus alfa krat sinus beta. In vidimo, da smo dobili spet čist enak zapis, samo da je zdaj tukaj plus. No in to je zdaj ta drugi addicijski izrek za kosinus razlike dveh kotov. Se pravi, če od Ko ta alfa odštemo, beta, bomo to zračunali s pomočjo tega addicijskega izreka, ki smo ga zdaj, smo ga zdaj dokazali. To je kosinus alfa minus beta je pa kosinus alfa krat kosinus beta plus sinus alfa krat sinus beta. Zelo lepo lahko primerjamo te dva addicijska izreka za kosinus. Vidimo alfa plus beta. To se jaz vedno tako zapolnimo. Kadar imam kosinus, se vedno začne s kosinus alfa kosinus beta, potem pa samo spremenimo pred znak. Tukaj je plus minus, tukaj je pa minus plus in potem sinus alfa sinus beta. Vse, kar bomo poznali, vse te adicijske izreke, boste videli, da to ni nič težkega in potem v nadaljevanju, ko bomo delali premere in vaje, boste videli, da je to vse čist enostavno.